Drage in dragi nogometofini, danes je na vrsti reč sudija. To besedo smo si sposodili od naših južnih sosedov in zaznamuje ponavadi najbolj osovraženo osebo na igrišče. Za sudijo je zelo priporočljivo, ka ima ob morebitnih svojih delovni napakaj tudi dobre atletske sposobnosti. Naprimer, koordinacijo, hitrost in orientacijo, pa iznajdljivost. Ja, ne je lejko, da se delaš Boga, pa ti je to ne dano.